Najprej so sprejeli pohodnike. Na Čebelarski zvezi Slovenije so namreč letošnji dobrodelni pohod posvetili visoki obletnici glavarja. Pot Petra Pavla Glavarja od rojstne komende do Lanšpreža, dobrodelna nota in po ena konč človek zmore več, kot je dejansko sposoben. 33 oseb, ki je celo pot premagal, dokazuje to, da če glava hoče, telo zmore. Zvezo paraplegikov Slovenije so tokrat zbirali sredstva za podporo čebelarjem na invalidskih vozičkih. V nadaljevanju je prelat Jožef Lap posvetil obnovljen glavarjev visokodebelni sadovnjak. Mi smo v tem mestu, na mestu, kjer je bila prva krajinska šola na Krajinskem za čebelarstvo in za sadjarstvo, in to se tega premalo zavedamo. In on je tukaj in tukaj bo ustanovljeno to, tukaj je poučeval in tukaj je pokopan. In to kapelo se je naredil. Ne? In ogromno je naredil za ta narod, posebno pa za dolenjski narod. Ob prihodu nadaljuje Koželj je najprej postavil kapelo. Poskrbel je za dovozno cesto, postavil mlinjeno pekarno ter zasadil vinograde in sadovnjake. Dušan Štepec, Zavoda za varstvo kulturne dediščine Novo mesto, je ob tej priložnosti z Judito Podgornik Zaletelj pripravil razstavo Lanšpreš zibelka čebelarstva na Dolenjskem. Podarke tudi na več kot 40-letni obnovi kapele na Lanšpržu in pa potem proti koncu razstave smo poskušali predstaviti tudi pomembne čebelarje dolenske na Dolenjskem. Lanšpreš, dodaja, je ena najpomembnejših točk v zgodovini čebelarstva na Slovenskem. Peter Pavel Glavar je seveda izjemna osebnost, ki je prinesel na Dolenjsko ali takrat na spodnjo Kranjsko nove poglede na čebelarjenje. Podelili so tudi glavarjeva odličja. Nagrado Petra Pavla Glavarja za življenjsko delo sta prejela Vlado Pušnik in Anton Koželj. V 15 letih je Čebelarska zveza Slovenije podelila le 3. Ker sem tu zašel in to zgodbo glavarja tudi spoznal kot čebelar, nisem mogel iz te kože ven, ne veste, pa ker je bil tu zamolčanega, sem to, te leta, kar mnogo teh let, posvetil temu, da smo ga spravili na to mesto, kjer mu je zdaj najed. On je bil pozdravljen, zavolčan. O pomoči somišljenikov pa so ga dvignili na raven, ki mu pripada, je zadovoljen Koželj.